obvestilo, četrta izmena, vrtevni prostor. Dobrodošli v gasilski brigadi Ljubljana, edina poklicna enota v Ljubljani. Sigurno. V bistvu je dosti stresnih situacij, sam itak preplavil adrenalin, tako da se nekako spoprijemaš s tem adrenalinom. Pa če je kakšna taka stresna situacija, imamo pa itak zaposlene, tudi usposobljene zaupnike, tako da kakšen pogovor, pa to razrešimo. Fizično, kakšne daljši požari, pa tako, da je tako pač težko. Mentalno pa se mi zdi, da ker prideš na prometne, kjer so otroci udeleženi. Najlepše trenutke, ki pridejo ljudje do tebe, ki si jim pomagal, ki si jih rešil, bo se prijel zahvaliti. Dejansko jaz imam rad svoj šiht in mene mu. Zelo težko. Slej pa prej to matra, fajn. Če želite presenetiti svojega nočnega junaka, obiščite barcafe.si.